Praznovanje Martinovanja na Ptuju je desetletja nazaj potekalo na Vinarskem trgu. Na to dolga leta pred mestno hišo, zadnja tri leta pa je svoje mesto našlo na ptujski mestni tržnici. Letos je pokrita, tako da bo program potekal tudi v dežju. Zaradi obilnega deževja od pomladi do jeseni, tudi toče in bolezni, ki jih je povzročila vlaga, je trta slabše obrodila. Posledično pa so vinogradniki stisnili manj litrov mošta. Kar se tiče kakovosti, dejansko ne bodo takšna bogata vina, ampak na drugi strani pa ugotavljam, da pa so vina kljub temu prijetna, z izraženo prijetno svežino, izraženo sortnostjo, takšna kakšna so dejansko včasih vina bila na Štajerskem. Tako da kljub temu lahko rečemo, da bodo vina še kar prijetna za popit. Na nekaterih delih Haloz in tudi na Ptuju je bilo nekaj toče, nekje več, nekje manj in to se pozna tako na vinih, tako kot tudi pri razmišljanju vinogradnikov. Zato vedno pravim, kljub temu, da je situacija kakšna, kak je, moramo vztrajati in ne pozabiti, da to je vseeno naša tradicija in da mi to moramo spoštovati in pa seveda, morajo se tudi tisti to zavedati, ki tržijo naša vina, se pravi tudi ptujska klet. Jaz apeliram na njih, da tudi oni malo kaj pomagajo našim vinogradnikom. Kljub slabši letini Martinovanje 2014 na Ptuju ne bo nič manj pestro. Sobotno dopoldne bodo popestrile vinogradniške igre v Špricar Pongu, od 17. ure naprej pa bo dogajanje polepšal ansambl Ptujski kvintet. V nedeljo dopoldne bo iz tržnice mogoče kreniti na Martinov pohod na mestni vrh. V ponedeljek dopoldne bo na Ptujskem gradu potekala Vinska akademija o zgodovini vinogradništva na Ptuju. Veseli me, da smo vključili, da se aktivno vključi tudi Pokrajinski muzej Ptuj Ormož in da bo vede direktor gospod Brence tam vodil Vinsko akademijo in obenem v istem prostoru po tej akademiji bodo lahko prisotni okušali tudi šampione ptujske kleti. Torej tudi ptujska klet smo vključili v letošnje prireditve Martinovanja in to me posebej veseli. Se od danes do torka 11. novembra bo dogajanje spremljala bogata ponudba v Martinovih hramčkih. V našem Martinovem hramčku ponujemo domače vino, se pravi mlado vino, to je sivi pinot, pa zeleni silvanec, potem je staro vino, zvrst in kakšni prigrizki tudi zraven. Svežo potico, domači kruh z skutnim namazom, z zaseko, tam zadaj imam tudi domačo klobaso, malenkost drugačno, iz naše mesarije Kokol, potem je tudi tunka, se da dobiti sendvič kakšen. Ponujemo renski rizling, laški rizling, sivi pinot, chardonnay, pa rumeni muškat. Martinovanje bo vrhunec doseglo z inavguracijo 15. princa Ptujskega karnevala 11. novembra ob 11. uri in 11 minut in kasneje ob 14. uri in 30 minut z blagoslovom mošta v Proštivski cerkvi ter zdravljico ptujskega župana in mestnega viničarja. Od 3. novembra do 6. aprila na zbirnem centru Cerogajke velja spremenjen delovni čas. Za stranke je v zimskem času zbirni center odprt od ponedeljka do petka od 8. do 17. ure in v soboto od 8. do 14. ure. To je vsakoletna sprememba zaradi vremena, predvsem pa tudi manj čiščenja v gospodinstvih in ni smiselno, ker se količina odpadkov ciklično zniža vsako leto enako in tudi primerni čas je poleti pa pol spet damo do 8, ker je tudi odpadkov več in da ljudje imajo več časa, da lahko pripeljajo svoje odpadke na Cero. V zbirnem centru opažajo v zimskem času bistveno manjši uvoz odpadkov. Bioloških odpadkov je bistveno manj, saj ne poteka rezanje sadnega drevja, živih mej in tako naprej. In tudi načeloma ne potekajo neka čiščenja, kar se dogaja poleti in spomladi, ne? Recimo kleti in podobno. Dodatne informacije o zbiranju, odvozih, predelavi in odlaganju komunalnih odpadkov v zbirnem centru Cerogajke lahko dobite v centru samem na Dornovski 26 ali na mobilni telefonski številki 041 676 616.
Martinova sobota je bila v preteklih letih v znamenju tekmovanja v kotaljenju sodov. Letošnje vinogradniške igre pa so bile nekoliko drugačne. Tekmovalci, predvsem predstavniki vinogradništev, so se pomerili v špricer pongo. Nekaj podobnega kot ping-pong oziroma namizni tenis, vendar je treba zadeti to drobno žogico, je potrebno zadeti v kozarec, v katerem je špricer. In v tem primeru nasprotnik pač ta špricar mora spiti, ne? Igralci špricar ponga so tekmo vzeli resno in se pitju špricarjev odpovedali in bili zato še bolj natančni. Meni je šlo odlično, ej. Mislim, nama je šlo odlično, samo pač smela sva smolo, ko sem imela dobre nasprotnike. Nekaj srednjega bi jaz rekla, bi se kar strinjala, pa malo športna sreča priporočljivo, ne? Nismo nič trenirala. Ne, nismo, ker tudi ne napijem, pa tako ne na tega, niti ne na igram. Kakšne kvalitete mora imeti igralec špricar ponga? Mislim, da je najbolj sproščenost, pa dobra volja, da je to prevlada. Pa rad mora imeti vino, ne? Mora biti pač mirna roka, pa precizen, mora tudi biti, pa da je natačen, mislim, pa umirjen, da čim, da boljše zadane tudi, pa da. To imaš to vse v glavo, veš. To moraš točen vršiti in ni pika, ni problema. Tekmovanje je kar atraktivno, ne? Tudi ženske tu tekmujejo, moram reči, da so kar precej enakovredne, ne? Možno, da imajo ženske kakšne prednosti pri tej tekmi? Ja, ženska ima prednost, ker prvo meče, pa zelo dobro občutek. Ženske imajo zelo boljši občutek kot moške, ne? Moram pa reči, da tudi nič kaj slabše ne pijajo. Se je ob koncu pošalil vodja tekmovanja. Med 10 prijavljenimi ekipami je zmagala ekipa vinogradništva Turčan, ki je zadela največ špricarjev svojih nasprotnikov. Druga je bila ekipa Društva vinogradnikov in sadjarjev Osrednje Slovenske Gorice, tretja pa vinogradništva Lacko. Vinogradniške igre so popestrili štajerski frajtonarji. Živahno pa je bilo tudi v nedeljo. Mestno tržnico je obiskala skupina italijanskih turistov, ki so navdušeni pokukali v Martinove hramčke, pokušali Martinove dobrote ter tudi zaplesali. Željni rekreacije pa so se podali na Martinov pohod do železničarskega parka in vinogradniškega muzeja na mestnem vrhu. Dijaški dom Ptuj je bil v letošnjem letu že tretjič vključen v najuspešnejši socialno-pedagoški projekt Mirno morje, ki je namenjen otrokom in mladostnikom iz socialno ogroženih družin, otroškim in mladinskim domovom ter ustanovam za otroke z motnjami v telesnem in duševnem razvoju. Leto smo imeli to čast, da smo lahko se jadranja udeležili z vsemi učenci, ki bivajo v tem šolskem letu pri nas in tudi z eno dijakinjo. Moram reči, da je teh 7 dni na jadranju minilo prehitro. Za vse nas je bila to zelo prijetna izkušnja, tudi za naše učence, kajti nekako smo uspeli boljše spoznavati drug drugega, se naučili preživeti na majhnem prostoru, opravljali razne gospodinske dejavnosti. Tovrstna izkušnja ni temeljila na običajni vzgoji in učenju. Izhajala je iz doživljajske pedagogike, preko katere so se otroci učili za življenje. Pridobivali so nove, drugačne izkušnje ter znanja. Nekako smo preživljali dneve na jadrnici kot ena družina. Te kabine v jadrnici, moram povedati, da so zelo majhne, tako da smo se morali kar pošteno stiskati. Ampak vse to je tem našim otrokom zelo dosti pomenilo. Če lahko povem, v tem času niti enkrat se nismo skregali. Ampak nekako smo poskušali doseči vse nesporazume oziroma jih rešiti s pomočjo pogovora. Moram reči, da smo zelo dosti dobili na medsebojnih odnosih, do tolerance eden do drugega, do spoštovanja, do tega praga, kako odreagirati v določenih trenutkih. Res niti enkrat se nismo skregali, kako nam je to uspelo, to smo lahko sami ponosni na sebe, da nam je to ratalo. Tako da mislim, da je zelo dosti sodobje za življenje. V čem pa so otroci najbolj uživali? Kaj vse so sploh počeli in se novega naučili? Meni je bolj najbolj lepo, da sem lahko šel zame na učiteljice na morje, pa da sem lahko se družil z Tomijom pa Markom, pa da sem lahko jadrnico vozil. Vozili smo jadrnico,
pa poznavali smo fante nove. Da sem se zaljubila. Risali. Plavali. Kuhali. Risali. Jadrnico vozili. Disko so mi plesali. Spoznala sem dosti prijateljev, fante. Najbolj sem se zapomnila, ko sem izmed dveh jež vstopila na enega. Teda smo disko imeli, pa teda smo risali. Jadranje, druženje z vrstniki, spoznavanje novega je le delček tega, kar je otrokom prinesel projekt Mirno morje. Tisto najpomembnejše, kar so izkusili, je bilo pridobivanje samostojnosti, samozavesti, komunikacijskih veščin, predvsem pa odgovornosti za delitev dela in to, da nekomu pripadaš, ter se zanj potrudiš. Zagotovo se bodo tega še dolgo spominjali. Martinovanje je praznik svetega Martina, vinogradnikov, vinarjev, ljubiteljev vina in drugih, kakorkoli povezanih z njim. Na Ptuju pa s tem dnem združujemo še eno tradicijo, to je inauguracija princa ptujskega karnevala z mandatom 2 let. Letos je bilo nekoliko manj popraševanje, moram priznati, kot pretekla leta, ampak vendar le smo našli izjemno skupino, lahko povem, da je skupina iz Pobreže, z občine Videm, ki je predlagala svojega predstavnika in gospa Marija Hernemasen je našla zgodovinsko ozadje, insignije in vse ostalo, kar sodi pravzaprav k tako pomembnemu liku in prepričan sem, da bo novi princ odigral prav tako kot vsi dosedanji odlično svojo vlogo, za ki mu je namenjena. Novi princ je postal Rajko Jurget, član turističnega društva Kuranti iz Pobrežja, predstavljal bo lik Bertolda Draniškega. Zavedam se, da so pred mano zelo naporni časi, kajti moja osnovna naloga je promocija mesta, promocija kraja, promocija ljudi in pa seveda promocija ptujskega kurentovanja, ki ima dolgo, dolgo letno tradicijo, da ta zadeva postane še bolj prepoznavna tudi v evropskem prostoru. Vitez Dornovski je Bertoldu Draniškemu predal prinčevo kapo, stara garda pa je predala orožje novi. Oba princa in župan mestne občine Ptuj Miran Senčar so po prisegi novega princa podpisali pravila njegovega dela v prihodnih 2 letih. Miroslav Slodnjak, vitez Dornovski, je po današnji inauguraciji postal član sveta princev ptujskega karnevala. Gašper I in Branko Brumen, ata princev, kot mu tudi rečejo, sta mu predala haljo in kapo. Zelo smo lahko ponosni na to, kar imamo. Meni pa ni žal nobenega dneva, nobene minute in tudi nobenega centa za vse so preživeto in vloženo v ta dogodek. Kot smo že vajeni, ptujski karneval s princem dobi tudi princeso. To je postala Jožica Jurgec, Jožefa Draniška. Prav gotovo je potrebno na takšnem mestu stati princa ob strani, ga spremljati na čim več prireditvah in prav tako tudi to tradicijo nadaljevati in ponesti ime Ptuja in okoliških krajev naprej. Kot eno izmed svojih pomembnih poslanstev je novi princ izpostavil še vzpodbujanje sodelovanja med mestom in okoliškimi kraji, predvsem ob dogodkih, kot sta martinovanje in kurentovanje. Tokratna tradicionalna razstava malih živali je bila že 37. po vrsti. Gojitelji iz številnih društev pa so na ogled postavili preko 500 malih živali in sobnih ptic. Na tej razstavi sodelujejo tudi sosednja društva, s katerimi imamo stike, to se pravi iz Pragerskega, Slovenskih Konjic, z Ormoža, Maribora in Dravinske doline. Povabljeno pa je tudi naše pobrateno društvo za Hrvaške, ki se nam zdaj že drugo leto sodeluje na naši razstavi. Na razstavi je možno videti 117 kuncov, potem 123 ptic, 213 golobov, 24 fazanov in 33 perutnine. Na naši razstavi je 54 razstavljalcev, to se pravi, da so to naši člani in tudi člani povabljenih društev.
Vse živali razstavljene na razstavi so tudi ocenjene strani sodniškega zbora pri Slovenski zvezi društev gojiteljev malih pasemskih živali. Vsaka pasma ima določen standard, ki se mu mora čim bolj približati. Sodniki ocenjevalci sodijo te živali, za kunce posebej, za golobe so posebej, sodniki tudi za pretnino in za ptice posebej. Prvaki so v samezni pasmi, večinoma pasem je dobila naziva prvaka, ne pa tudi vse, zato ker mi se držimo teh kriterijev in želimo dosegati te pasemske lastnosti. Kakšne lastnosti pa morajo imeti živali, da se zahtevanim standardom najbolj približajo? Lahko vam rečem, na primer za pasmo, ki jo sam gojim, tudi najboljše poznam, to so orjaški lisci. To je ena najzahtevnejših pasem. Sodnik kot prvo, kar ocenjuje, je kilaža. Naprimer, pilica je zaželjena, kilaža nad 6 kg, vsaj kar je pod, se že točke izbijajo. Potem je obarvanost zelo zahtevna, pike, črta in pa te linije oziroma prehodi med belo in črno barvo. Potem je zdravje, nega živali, vse živali so tudi pripravljene oziroma negovane prav za razstavo tudi. In pa dlaka, barva, kot sem že rekel, in tudi krzno. Dolžine uhljev. Novost letošnje razstave sta bila kmečko dvorišče s kurnikom ter predstavitev čebelarjenja v AŽ Panjih. Na ogled pa so postavili tudi slike člana društva, ki sicer prihaja iz Anglije. Sicer je preko 500 najrazličnejših malih živali zvoki, obliko, barvo opozarjalo na trud njihovih gojiteljev, ki so lahko na svoje delo upravičeno ponosni. V zadnjem mesecu so opozorili na kar nekaj nepravilnosti, a kot največjo predstavnik Franc Kodela izpostavlja ugotovitve davčnega nadzora, ki so pokazale za 1 milijon premalo plačanega davka. To je prikrivanje 20% presežkov in skozi to prikrivanje vsaj polovico teh presežkov je bilo prikritih mimo zakonodaje in računovodskih standardov in davčni nadzor je to ugotovil in je seveda na osnovi tega dal nalog oziroma odločbo, odmerno novo za dodatno plačilo 1 milijon davka, kar kaže na približno 6 milijonov skritega dobička v 6 letih, se pravi približno 1 milijon na leto. Razlago smo poiskali pri vodstvu doma. Z direktorico Kristino Dokl smo se 10. novembra dogovorili, da se lahko oglasimo pri njej takoj naslednje jutro 11. novembra ob 8. uri. Slabo uro prej smo izvedeli, da bo izjavo pred kamero podala računovodkinja Andreja Kuret. Na vprašanje, zakaj niso plačali omenjenega davka, je odgovorila. Pri samem nadzoru je bilo ugotovljeno, da nismo pravilno upoštevali, davčne osnove, zato nam je zdaj bila ugotovljena nova davčna osnova in tudi ta davek smo v samem postopku inšpekcijskega nadzora poravnali. Verjetno ste vi izvedli to plačilo strokovnjakinja za računovodske storitve, se čutite odgovorno za to, da te zadeve niso bile urejene tako, kot bi bilo potrebno? Jaz moram poudariti, da pri samem inšpekcijskem nadzoru niso bile ugotovljene nepravilnosti, da ni bila ugotovljena utaja davkov, da nismo nikakor oškodovali premoženja doma ali česarkoli, zato se tudi ne čutim odgovorno, da bi naredili karkoli narobe. Vodstvo doma bi moralo, kot se to reče, spakirati kovčke, pa jih bi trebalo osloviti. Nadzorni svet, svet zavoda kot najvišji organ, bi moral vsekakor obravnavati odgovornost. Direktorica za taka nezakonita ravnanja, davčna utaja, ni edino nezakonito ravnanje in bi moral tudi ustrezno ukrepati. Ustanovitelj, to je ministrstvo, pa absolutno. Kodela dodaja, da so člani iniciativne skupine že večkrat povedali, da je oskrba v domu na zelo visokem nivoju, ampak... Ves čas se to zlorablja, češ kaj pa potem sploh hočete. Ne? Gre za to, da urejena oskrba ne more biti alibi za nezakonitosti, ne na zadnje. Še vedno ni nihče izračunal pravih cen
In teh 20%, o kateri sem prej govoril, pomeni, da so jih preveč plačali ali varovanci ali država skozi oskrbo, zdravstveno oskrbo, kjer je približno več kot ena tretjina prihodkov in se ve, da je bilo 30-40% kadra premalo in tega pač nihče noče pogledati. Iz katerih naslovov pa v domu upokojencev Ptuj nastaja dobiček? Ja, tu zdaj, da bi rekel človek, kaj posebej so te postavke. Moram povedati, da imamo zelo odgovorno postavljene naše cilje, da vsak ve točno, kaj mora delati. Imamo zelo močno centralizacijo, skupne službe so za vseh 5 enot, pomeni, da je tukaj že letnega prihranka zelo, zelo veliko. Pred leti smo delali tudi izračune in smo ugotovili, da je ta presežek iz naslova samo plač, če gledamo okoli 1 milijon evrov. Stanovalci so v odločanje o poslovnih načrtih doma po besedah Kuretove vključeni preko svojega predstavnika v domu upokojencev Ptuj. Kodela pa pravi, da predstavnica stanovalcev težko tvorno sodeluje na sejah sveta in da direktorica Kristina Dokl ni imela posluha, ko so ji člani iniciativne skupine predlagali, da bi bil predstavnik stanovalcev v svetu zavoda nekdo izmed svojcev. Big band Slovenske vojske izvaja koncerte z različnimi solisti in igra na različnih dobrodelnih plesih in prireditvah. Ob tem zelo radi igrajo tudi za mlajšo publiko. Stvar Slovenske vojske je v tem, da se povezuje tudi z civilnimi strukturami, torej da pokažemo vsem ostalim državljanom eno mehko, tudi umetniško plat vojske, da ni to samo ne vem, orožje, lahko tudi glasba, ki je vse splošni jezik ljubezni. Torej, s tem bi se tudi zahvalil našemu načelniku generalštaba, da nam to omogoča, da širimo to dejavnost, izobraževalne koncerte mladim po celi Sloveniji in smo res prav mi veseli, no. Ta energija nekako res zelo lepo kroži, ne, od otrok do nas. Mi pa res nimamo drugega, kot pa da jim vrnemo to, kar nam dajo. Povabili so jih tudi na osnovno šolo Ljudski vrt. Včasih je pač treba imeti tudi malo sreče. Napisali smo prošnjo za njihov obisk, za izvedbo koncerta. Uspelo nam je in vesela sem, da so danes naše učenke in učenci bili deležni tako prijetnega in poučnega koncerta. Na koncertu so nastopili tudi učenci osnovne šole Ljudski vrt. Program pa je bil zastavljen tako, da so otroci lahko spoznavali zgodovino zabavne glasbe. Ne samo džeza oziroma klasike, kar je učni program v osnovnih šolah, temveč tudi ostalih glasbenih stilov, se pravi rock'n'rolla, bluza, Dixielanda, tiste prave krvave zgodbe, kako so se res začele. Ne? Se pravi tudi to, kar smo zdaj pristali na koncu pri Adele ali Williams Farrellu, vse ima neke osnove, ne, in to je blues. Orkester Slovenske vojske je glasbena enota Slovenske vojske in je bil ustanovljen leta 1996. Nas je okoli 50 glasbenikov, z suportom smo del enote za protokol, imamo več zased, to je glavni orkester, potem je ceremonialni orkester, big band in tudi posamezne komorne skupine, ki jih je milijon, tako kakor naših koncertov po Sloveniji. Seveda, naš osnovna dejavnost je protokol, vse stvari za potrebe našega delodajalca, ministrstva za obrambo. Otroci so z zanimanjem prisluhnili koncertu in zraven prepevali znane pesmi.